Omenili ste, da so na začetku SD oziroma v koaliciji zavračali vašo ponujeno roko. A se vam zdi, a imate občutek, da jo zdaj premijer Pahor sprejema? Ne, imam občutek, da v tem, kar je še ostalo od vladne koalicije, nihče ne ve dobro, kdo pije in kdo plača. Da je pravzaprav situacija, ko gre za pogovore z ostanki te vladne koalicije, podobna, kot je bila pred nekaj tedni, ko se je Evropska unija pogovarjala z grškimi parlamentarnimi strankami. Ni bilo popolnoma nič jasno, kdo pije in kdo plača.